Za nakazovanje na druge bančne račune izberi gumb Euro in možnost ročni vnos UPN nalog. Vpiši številko bančnega računa ter dopolni z imenom ali nazivom prejemnika, zneskom, namenom plačila ter referenco. Če nimaš podatka o referenci, ker na računu ni navedena ali pa nakazuješ na osebni račun, za referenco prejemnika izberi oznako NRC. Preveri podatke, izberi gumb Plačaj in potrdi plačilo. Upravljeno nakazilo lahko tudi podvojiš.